Zdravljeni, z vami sem Inga Gantar in danes bomo govorili o zakisanosti telesa. In sicer, zadnjič sem dobila eno vprašanje, da naj kakšen video posnamem v tej smeri, pa vem, da sem že v preteklosti snemala o kandidi. V glavnem, dejstvo je zakisanost telesa, kisle misli vodijo v podlago za vse ostale bolezni. No in zdaj, če pogledamo, tudi na spletni strani sem objavila vsa ta znamenja zakisanosti telesa, pa vam jih bom kar prebrala, se pravi, moja spletna stran srečnoživljenje.com, slab zadah iz ust, pogosti glavoboli, vrtoglavice, slaba koncentracija, razdražljivost, pišanje spomina, nihanje razpoloženja, utrujenost, slaba prebava, hormonske motnje, alergije, astma, mrzle roke in noge, boleče menstruacije, predmenstrualni sindrom, lahko vnetje sečil, vnetja ledvic, potem naprej vnetja nožnice pri moških, težave s prostato, lahko vnetje trebušne in želočne sluznice, se pravi lahko tudi sum na celiakijo, nerazdružljive bolečine v mišicah in sklepih, nezmožnost hujšanja, nizek imunski sistem in še bi lahko naštevali. V glavnem, zakisanost telesa je podlaga za vse ostale bolezni. No in ko sem sama leta nazaj imela težave z zakisanostjo telesa, ko sem imela skoraj vse te težave, razen prostate, v glavnem, skoraj vse. V glavnem, in ko sem videla, v bistvu slučajno mi je prišel članek pod roke, Sanja Lončar je o tem pisala in sem rekla, pa to sem jaz. Jaz imam kandido in sem naredila preprost test, plunila sem v kozarec vode zjutraj na tešče, ko sem vstala slino in se je potopila. In bila sem ves čas napihnjena, občutek, veste, več ljudi me je vprašali, joj, a pričakujete četrtega otročička? Jaz sem pa tako sesuta na tleh, kašen četrti otročiček, dejstvo je, da sem imela zakisano telo. Zakisano telo je vedno povezano z zakisanimi mislimi. Se pravi, so zadej čustva, ki jih vrtimo, pa vrtimo, pa vrtimo. No, zdaj vam pa grem na nekaj zgodb, vam povem. Govorila sem z eno gospo in pravi, moj mož je 2 leti že v penziji, ampak nikakor ne more spustiti šefa. Je rekla, kakor se, ne vem, spomin ali asociacija na njegovo službo zgodi, on postane drug človek in seveda, kakšne težave ima, en kup težav, poleg tega ima težave z želodcem, želočno sluznico in povečano kislino. Bolijo ga vsi sklepi, ne more izpustiti in se reka, lej, kakšno stvar bo mogel spremeniti. Mečkam pomoči si bo verjetno mogel poiskati, ne? Ker o tem sploh nisva govorili, ampak jaz sem prepričana, da mu je vse skupaj udaralo na prostato, prostata je pa direktno povezana z moško, spolno močjo. Ne? In o tem se ne govori, ker je povezan pač to s prvo in z drugo čakro, ki so povezane s prepričanji. No in v glavnem, to je zdaj ena zgodba. Druga zgodba. Kliče me gospa in pravi, joj, veste, moj mož ima take težave s prebavo, sploh nekakor. In sem pač povedala, da bi bilo pametno probiotika, da je verjetno zadej pač zakisanost telesa, je rekla, in se reka, veste, gospa, sploh pa moževa prebava ni vaša odgovornost. Je rekla, ja, kaj ne pa naredim? Ja, to je njegova stvar. Zdaj vam bom pa povedala, se reka, drugače ne morem reči kot to, lejte, če on ne more iti, zdaj, oprostite mi izrazu, srat, to vas ne boli. Je rekla, ja, sem ga scrklala. Se reka, se vem. Vi bi šla namest njega na WC, pa bi namest njega potiskala, da bi šel ta blat iz njega ven. Rekla, on ima kronično to. Jaz vem, da marsikatera žena bi naredila vse za svojega moža, ampak, drage moje, mi smo odgovorne za svoje zdravje in za zdravje in dobro počutje naših mladoletnih otrok. In kakor je otrok polnoleten, lejte, če še niste to skužali, iz druge besede tudi ne morem osvojili, ampak slovenska beseda osvojili je preblaga, pač ti more prebiti noter v glavi. Preberite knjigo Otroci so iz nebes.
In boste videli, knjiga Otroci so iz nebes je tista, ki vam bo pomagala, da dejansko boste ozavestali, da ne moreš skrbeti za 26 let starega otroka, še manj pa za 56 let starega moža. Ne? Zdaj pa odkje to izvira. Še prej, Otroci so iz nebes, vam moram povedati tam. Avtor razlaga, da so faze otroškega razvoja razdeljene v 9 let. Prvih 9 let je v popolnosti ali pa ste v popolnosti za otroka odgovorna starša. Potem naslednjih 9, se pravi od 9. do 18. leta, se zmerom bolj odmika od staršev strani in seveda bolj kot gre proti 18. letu, več mu puščamo svobode in odgovornosti. In od 18. leta pa do 26., ko se osamosvoji, otroku pomagamo samo, če nas prosi za to. Oziroma, če otrok nekaj ne uspe narediti, to ne pomeni, da zdaj mi tekamo okrog, ali pa če ni, ne vem, tisto, joj, mami, se boš ti. Ja, to je tvoja odgovornost. A veste, preložiti odgovornost na tistega, čigava odgovornost je. No in druga zadeva, zdaj pa pojmo nazaj na te zgodbe mož, a ne? In ta mož, se pravi, ona bi vse naredila, da bi bila njegova prebava dobra. In ko sem ji razlagala, je rekla, no, bom še to probala. In ne, on more poskusiti, ne vi. In obe dve te dve zgodbi sta povezane s tem, da pač žena je uspela moža tako močno scrkljati, da zdaj že skoraj da na WC ne more iti na mesto nje. No, zdaj pa še tretja zgodba. Je pa spet, a ne, to vse, zakaj se to dogaja. Vse to se dogaja prav z namenom, da ta partner pride do energije. A ne, gre se za energijo. Pojmo na čist mečkene otroke. Zakaj mislite, da se mečken otrok meče po tleh? Vsi vemo, a ne? Zato, da doseže svoje in predvsem zato, da dobi našo energijo, našo pozornost. Bolj kot kriči, več pozornosti gre k temu otroku. A je to tako? In manj pozornosti mu gre, mogoče gre k nekomu, kakšnemu drugemu otroku, ki je bolj priden. No, zdaj pa pomislite, ko ste vi odraščali in ste bili mogoče pridna punčka, koliko pozornosti je šlo k vam? Nič. Zaradi tega, ker ste bili pridni. In to zase govorim, lejte, to je program, ki ga imamo potem v podzavesti, moram biti še bolj pridna, da si bom zaslužila. Moram biti še bolj pridna, da bo, moram biti pridna punčka. In druga stvar, kakor pa nismo nekaj naredili, kar je naša avtoriteta zahtevala od nas, se pravi v tem primeru mama in oče in mogoče še kakšen drug vzgojitelj, smo pa dobili kazen. In kazen je pa bila, ne zaslužiš si moje ljubezni. Nisi dovolj priden, nisi dovolj pridna, ti nisi pridna punčka. No, in kaj se je zgodilo? Se pravi, smo bili kaznovani vsakič, ko smo želeli uveljaviti svojo voljo in po drugi strani, kaj smo potem naložili, da moramo biti še bolj pridni, da si zaslužimo ljubezen. In seveda, ker imamo ta program, si dobiš potem partnerja, ki ti kaže, kje imaš izziv v življenju, kaj imaš za narediti. In, a ne, se pravi, to pridno punčko predelati. In zdaj pa kako to zdaj narediti, a ne? Vem, da če ste poročeni 50 let in zato, ker mlajše generacije s tem nimajo težav, če ste že celo večnost poročeni v tem primeru, veste, da točno veste, kako funkcionirata. No in zdaj gre na tretjo zgodbo. Ta gospa je rekla, da točno ve, kako njen mož pride do njene energije. Da ima take prijeme, da točno ve, da ko se ona postavi za sebe, takrat on zboli in potem ona skrbi za njega. So smejala in sem rekla, veste, kaj naredite? Pete, veste, po moje se dobi tista palca, po moje tam, kjer darila prodajajo, ki je palca in tam je še za čutarco gor ena taka šalčka. V glavnem, to pomeni, da vi enostavno kupite tako palco in mu jo date. Takrat, ko zboli, enostavno ima že čutarco zraven sebe, mogoče mu navešte še gor malco, da reveš, da bo zmogel. Pač začnite se zabavati. Veste, ko sem se jaz začela malo zabavati iz tega, je bilo pol tako, da
Da je na koncu rekel, ti se delaš norca iz mene. Ja, pa halo, če greš na taka nizka prijeme, ja, delam se že, zabavo imam že iz tega. Enostavno ne morem več na ta način tekati, biti v stresu zaradi nečesa, kar sploh ni moje. No, zdaj včeraj sem vam obljubila, da bom prebrala o tele egipčanski boginji Sehmet. Zdaj, tisti, ki ste močno krščansko vzgojeni, mislite, da je veru enega Boga in nič drugega in je to to. In ne, vemo, da v preteklosti je bilo, vera je ena, se pravi, smo pravoverci in vsi ostali so krivoverci. V kar jaz verjamem, je to, da obstaja en Bog, ena energija, ne glede na to, ali tega Boga imenujemo Jahve, ali ga imenujemo, ne vem, kako imajo že Jehove priče, ime Boga, ali je Allah, ali je Buda, ali je Šiva, ali je Krišna, ni važno. Ni važno, ali je veliki duh. Je ena energija. Ampak ta ena energija ima polno služabnikov. In ti služabniki, pomočniki njegove energije, ki nosijo ljudem sporočila, so vsekakor angeli, nadangeli. In so v nebo vzeti mojstri, med njimi je Jezus, pa ni edini, a ne, čeprav smo tako vzgojeni. In so v nebo vzete mojstrice. In so, recimo, to iz mitologije, na konc koncev, jaz verjamem, da so svete energije, ki nam lahko pomagajo. Zadnjič sem vam omenila, da vam nekaj več preberem oziroma povem o egipčanski boginji Sehmet. V glavnem, ta božanska, egipčanska boginja, ki je povezana z močjo, je tista, ki nas uči, da se moraš postaviti za sebe, da imaš v sebi moč, da imaš v sebi moč ne za rušenje, ker poglejte, kje se ogromno žensk ujame. Pač toliko časa požira, da potem eksplodira. Dejstvo je, da moč, da postaviš jasno meje. In to se dejansko mi učimo, ker dejstvo je, da smo programirane na to, da zadovoljujemo potrebe drugih. In hkrati pozabljamo pač na svoje potrebe. In ko pozabljamo na svoje potrebe, enostavno, včasih nas more pač zdravje ustaviti za to, da nekaj naredimo zase. No in zdaj, če se vrnem čisto na začetku zgodbe, ko sem rekla, da sem sama imela težave z zakisanostjo telesa, jaz sem si takrat pomagala s tremi prehranskimi dopolnili, pa vam bom tudi pokazala, kaj je meni najbolj pomagalo. Probiotične bakterije, to je Acidophilus plus, to je probiotik, ki deluje na to, da se uravna delovanje črevesja, se pravi prehitra, prepočasna prebava. Potem, zelo mi je pomagal beta-guard je prehransko dopolnilo cink, baker, selen, jod, B vitamini, to deluje na to, da se iz celičnega jedra in iz celične, medcelične tekočine spravijo strupi iz telesa. Se pravi, deluje direktno na razstrupljanje. No in potem je pa tukaj še kalcij pa magnezij. Zakaj kalcij? Zato, ker kalcij veže nase kisline in jih izplavlja iz telesa. Tako da, zdaj koliko se na dan vzame, zdaj če ste močno zakisani, je zadosti recimo dva probiotika, potem pa zmed teh kalcij, magnezij, pa beta-guar, pa vsega po tri. Lahko tudi, recimo, če imate hude težave, dvakrat na dan po tri. Tako da, v glavnem, to je tisto, kar vam bo pri teh zadevah pomagalo, da mečkam podprete telo. Naslednja stvar, treba je nehati futrati kandido in vse tiste glivice, se pravi, vse sladko je treba dati stran, ker to dejansko zakisa naše telo s sladkarijo, tudi belo moko je treba dati stran. In zdaj, če vam ne paše gluten na splošno, se pravi, da ste napihnjeni, pomeni, da dati stran tudi polnozrnato moko, lahko pa ajdo uporabljate. In treba je dati, pogosto je treba dati stran tudi mlečne izdelke, sploh jogurt, pa kupovati sicer probiotični jogurt, ne? Mora biti z živo kulturo probiotikov. No, na to bodite pozorni. Aha, še to, skuto tudi ne v tem primeru, če imate zakisano telo, uporabljati navadne skute, ampak kupujte ambominsko skuto, ker ta je dejansko narejena ne iz, mislim, to je ostanek pri predelavi sira. In dejansko je to najbolj kvalitetna beljakovina,
ki je 100% izkoriščena, stranski produkt, kar ostane tam zraven, ali pa kar še ostane, je pa sirotka. Tako da sirotka in abominska skuta bi bile odlična zadeve, ki pomagata pri razstrupljanju. Zdaj, ta trenutek imamo že, jaz upam, da že poganja v nekaterih delih Slovenije, sigurno, če imaš, tako da začnite delati, namazeš čemažem, česen, lahko ga mečkam popečete, bo pač boljšega okusa oziroma vas ne bo bolel želodec. Kaj je še pomembno? Pri vsakem obroku nekaj od zelenjave in to nekaj od zelenjave, pač ali olive so odlične, kapre so odlične, tako da vse tisto, kar je temno zeleno, vam bo pomagalo pri razstrupljanju in predvsem peteršilj in zelena. No, zdaj pa še ena stvar pri tem razstrupljanju telesa so pa čaji. Čaji, ki vam bojo pa res v veliko pomoč, je pa vsekakor žajbelj. Žajbelj se kuha. Veste, kaj sem zvedela pri žajblju? V nekaterih virih piše tako, če ga samo preliješ, da zmanjša potenje. Ampak v knjigah izpred 100 let sem pa našla, da če ga kuhamo 10 minut prav da vre, postane čaj proti potenju. Je tisti, ki deluje na to, da grejo vsi strupi ven iz telesa. No, tako da žajbelj je ključen pri tem, da vse hude duhove v sebi in okrog sebe prečistite. No in zdaj, če pa gremo naprej še na kakšno pozitivno sporočilo, pojmo še pogledati. Pri zakisanosti telesa, kaj je pomembno? Da vidimo Ošotove karte, Zen Tarot. Da vidimo tri sporočilca, umiriti je treba svoj um. Zmeda v glavi povzroča, da dejansko smo celi raztreščeni. Jaz točno vem, da zame je bilo takrat zakisane misli, točno to. Joj, spet je zavedanje, to že vedno pride tale ven. Sleči je treba tisto sivino in dovolj, da pride nova energija in preobrazba. Zakisanost telesa vedno kaže na to, da je zadaj preobrazba. Poglejte, tale slika je neverjetna, ker tukaj spodaj je človek, tukaj pa pol nov, na vrh Feniks, čista preobrazba. Zato, in še vijolični plamen. No, in to preobrazbo boste še hitreje dosegali, če se boste lotili meditacij. Meditacija za dekodiranje je odlična. Naslednja stvar, kar pomaga, lejte, obstajajo sveti položaji rok. To sem vas že učila, da v bistvu, če date takole roke, je tako kot nek vhod v nožnico na konc koncov, ne? Usti ali pa usta, oko. Zanimivo, da točno ta oblika je narisana skoraj na vseh, a ne, egipčanski bogovi imajo takole gor, pa oči so si tako poudarjali. Prav ta oblika. To je v bistvu kot vdih novega življenja. No, zdaj sem pa prebrala, da pa če pa date takole roke, in zdaj točno veste, da če date takole, čigav je ta pozdrav? Se ste že videli kakšnega metalca, ne? Tako, ne? Prebrala sem, da če date takole prste, da je to mudra, se reče, položaj rok, in te tri prste date v klonček, je pa to kot dodaten sprejemnik za energijo. Se pravi, ko date takole, lahko tudi meditirate na ta način, da date roke potem na kolena, ker se poveča sprejem. In sem sama pri sebi razmišljala, kako je podoben to, tako kot, a ne, povečati sprejem, tako kot imamo pri teh ruterjih, a ne, sta dve te palčki. S tem mi povečamo sprejem. In takrat, ko rabite zase večjo moč, pokličte na pomoč angele vijoličnega plamena. Angeli vijoličnega plamena dejansko ščistijo vso nesnago okrog nas, v tem našem energijskem polju in predvsem, to je tako, kot bi se skuril, kot bi bil nek brenar, ki pokuri vse, kar ni pristno. Zdaj, če se vrnem nazaj na žajbelj, dejstvo je, da žajbelj, ko ga skuhamo, je tudi vijolične barve, ne? Posušen žajbelj, jaz ga imam za kadila, da prekadim prostor, sploh po, ne vem, po vsaki stranki, vsekakor, pa predvsem takrat, ko čutim, kot da bi padla energija v prostoru. A gremo še na karte prehodu v novo dobo. Prehodu v novo dobo, karte nam pa govorijo kaj? Da vidimo. Tri karte,
prehod v novo dobo. Ena, tale je. Jaz sem bitje svetlobe, jaz sem bitje luči. Skozi mene teče božanska svetloba. Deklica, ki ve, božanska svetloba, ki gre skozi nas. Dovoljujem, da se zgodi, da postajam vedno bolj svetla. Čarobni samorogi in vilinska bitja. Bitja svetlobe me ljubijo. Glejte, prihaja nov čas. Ampak vsak, da bo prišel do tega novega časa, bo mogel pri sebi kakšno stvar počistiti, spremeniti, počistiti preteklost, čiščenje preteklosti. In tale je, osvobajam se starih vzorcev, vse se zgodi z nekim namenom. No in zdaj pojdimo čisto na začetku zgodbe, ko sem začela govoriti o teh damah, ki tekajo za svoje može. Ja, treba je počistiti stare vzorce. Dovolimo svojim partnerjem, da odrastejo. Kako bojo odrastli, če jim vi še vedno brišete ritko? Ne more, ubogi. Glejte, dajte prostor. Tako kot date prostor otrokom, da odrastejo, dajte tudi tistim partnerjem, ki vidite, se nam reka, da so samo moški tisti, včasih so tudi ženske, ne, dorasle, dajte jim prostor, da zrastejo. Zato, ker vi ste odgovorni zgolj za svojo srečo, za svoje zdravje in seveda za svoje mladoletne otroke je treba poskrbeti. Za vse ostale, sploh tiste, ki naj bi bili partnerji in se obnašajo kot mladoletni otroci, glejte, to je pa vaša šola, da jim pomagate pri odraščanju. In zdaj pa imamo direktno na otroke. Otrok, ki se meče po tleh, pametna mama, pametni starš, kaj naredi? Stopi stran in počaka, da ga mine. A je to tako? Se pravi, če ste vi pametni, ko vidite, da vaš partner išče pozornost, stopite stran in počakajte, da ga mine. Preprost nasvet, vem, da se smejete, to z meni je smešen, ampak v glavnem, ta življenje je v osnovi cela žurka. Dejstvo je, dajte si postaviti meje oziroma drugim postaviti meje, do kje lahko. In kakor nekdo preskoči ali pa prestopi to mejo, morate jasno povedati, tako se pa to ne dela. In s tem aktivirate grleno čakro, ker ste izrazili in s tem pomagate sebi do vedno večjega zdravja. Tako da, juhej, gremo, lejte, lep vikend, uživajte in predvsem imejte sebe radi.